Kristin Kara oziroma Kara z mano v oddaji Radioaktivno. Lep pozdrav. Živja. Predstavljala sva že skladbo Ne laži ali še kaj lažeš? Nič. Zdaj sem govorim spet. To je bila ena izmed boljših skladb leta 2018 in tudi na pozitiven odziv naletela. Ja, zelo je, sem bila ful presenečena nad odzivom, ful me je neko zadovoljstvo prineslo, ker sem videla, da moj prvi singel je dobil tako pozitiven odziv, sploh kar se tiče radijskega predvajanja, in zaenkrat, kot kaže, bo spet podobna situacija. Kot si že omenila, si sedaj tukaj z novo skladbo spet. Uh-huh. Bi lahko to ponavljala v neskončnost? Ne, to pa ne. Je kar zadost v njih 3 minutah komada. Skladbo si podkrepila tudi z videom? Ja, video smo snemali z isto ekipo kakor prvega, Šviglo Production, in tokrat smo imeli malo bolj okrepljeno ekipo, ampak v glavnem tudi video spot je malo višji level kot prejšnji in se mi zdi, da je tudi tako kot je komad, meni osebno malo višji level, zaradi tega, ker me potegne iz moje covne udobje, tudi z videom enako. Kaj želiš sporočiti skladbo? Neko ujetost v eni rutini in pomankanje poguma, da greš iz te rutine, se pravi to neko predstavljeno v odnosu, spet, ko si tako utečen v neko rutino z nekom, da se ne znaš iz nje vendati, in zaradi tega je tudi poem, dala biti mož, da zlomiš me spet kot takrat. Smo prevečkrat ukalupljeni. Ja. Torej moramo svoje oklepe odvreči. Ja, priporočljivo bi bilo. Skladbo Ne laži si izdala lani konec leta, spet letos konec leta, se slišiva ponovno čez leto dni ali prej? Pa bomo videli kaj, kako hitro me bo inspiracija zadela, zapisati tekst in za ustvarjanje. Bova pa sedaj aktualno spustila v eter, zato napovejo spet. To je moj drugi singel, na katerega sem še bolj ponosna, in prisluhnite spet. Včasih si želim, da bi lahko srečala še enkrat te, znova začela vse, spomnim se, kot bilo bi včeraj. Rekla sva ti in jaz po do neba, to ne bi trajalo za zmeraj. A jaz hočem le pozabit na vse, zveš da boli. Še vedno javam se, da hočem zapomnit si dobro, pozabit na slabo, lahko in težko. A vedno smejem se, ko jočem, predstavljam si izpisat vse, da spet prvič pravil bi imel smih. Utapljala so tvoji bioči, verjela sem mi. Čeprav ne si, kaj si ljubezen, verje mi, da sem izbrisala vse, še vedno boli. In spet znajde se, kjer nočem.